Živijo, živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa spet po Kamniško-Savinjskih Alpah. Dober je, dober tek. V tole smer gor gremo. Za izhodišče sem spet zbral Ravensko Kočno, torej Zgornje Jezersko, in današnji plan je Mrzla gora. Najprej se bom po teli cesti povzpel do spodnjih postaj Žičanec, potem pa proti Koči na Ledinah, pa bom nadaljeval vzpon proti Savinjskemu sedlu. Tam, kakor vem, se bom malo spustil, mislim, do Savinjskega sedla se bom malo spustil, pa potem gor na Mrzlo goro in po vsej verjetnosti nazaj po isti poti, razen Koče na Ledinah, bom šel dol po, mislim, Delavska, da se imenuje, tako da danes ne bo krožne ture. To je to, gremo v akcijo. Tukaj se v desno oddvoji pot proti Češki koči, mi pa nadaljujemo še naravnost. Tiste Žičance je za na Češko kočo, tale pa za na Kranjsko kočo na Ledinah. Jaz sem se že ogrel. Je pa tale pot, tukaj začetek poti, je ista tudi kot za Ferato na Češko kočo. In vam bom zdaj tudi pokazal, kje je vstop na Ferato. Tukaj vidite ta obok in levo od tega je vstop, pa se pa spleza nad, pa se preči, pa potem gor naprej. Na Češko kočo se gre naravnost, mi se pa malo levo držimo. Tukaj desno se gre za Češko kočo, naravnost gor je pot skozi Žrelo, ki je pa že kar dolgo časa zaprta. Tukaj šupajo so skale, pa tudi v gorniške nastavitve. Tle se namreč začne prvi odsek zelo zahtevne poti. Pol pri Koči na Ledinah se bom nazaj dal v pohodniške nastavitve, pa spet tam proti Mrzli gori gor, pa spet čelada in palce pospraviti. Zdaj pa so že malo bolj konkretni razgledi. Tamle zdaj naravnost je tudi greben Košute. Tamle gor se pa tudi že Češka koča vidi. Takole nekako bomo pa naprej. Tukaj dol pri cesti so vlečnice, po teli pot gor smo prišli. Tale tukaj gre pa proti Češki koči, ki je tamle gor. Tudi tukaj gor, tukaj so pa vratca. Enega gospoda sem zdajle ujel, zelo zanimivega, mi je razlagal, tlele, da je sodeloval pri Ferati Češka koča, pa na Rinke tudi pot opremljal. In zdaj mi je povedal, da je to gospod Rudi, ki je vertikalo tamle gor.
ker še nisem prehodil in je rekel, ja, moraš iti. Sem rekel, ja, bom šel, ne. Prav, boš vsaj vedel, kdo je Rudi. Prav, ne vem, če bom vedel, kdo je Rudi, ampak prav, ja, jaz sem Rudi. Kakšni ljudi to srečaš v hribih, ne. Je pa, ste veliko prejemali tule okoli, ne. Dosti, ja. Dosti. Pa še naprej, kaj okrog. Ja. Zdaj grejo pa tamle gor je en markacijski bivak in grejo malo penzlat, ga vzdrževati. Tako da vsa čas. Samo da imamo penzlalo roko. Ja, samo da je človek koristen, pa je to. Pa nasmeh na ustih in gre povsod. Pa vertikala je trenutno zaprta, ne? A res? Zaradi tega, ker tam v grapi je nazaj utrgana, ampak fanti, planinci grejo tam čez, pravijo, da ni noben problem. Ja, tudi en prijatelj šel zadnjič, Aleš je šel zadnjič Ja. čez, pa je rekel, da ni nič. Ja, tako. Tako da kar vesela Rudijo vertikala. Ja, krasno, da še kakšnega takega spoznaš. Ja. Evo, gremo naprej. Prvi sonček danes. Tukaj smo pa spet na počivališču in tudi na razpotju, kjer pride gor pot po žrelu, kot sem omenil, že je zaprta. In takle pomol, razgledni pomol in vse klopce. Tukaj sem dal pa nazaj v pohodniške nastavitve, pa gremo naprej. Kaj pa res neverjetno, takole v hribih spoznaš vse sort ljudi in take legende. Sploh vedel sem, da je gospod, da je star maček, ampak kdo bi si mislil, da pa človeka spoznam, ki je Rudijo vertikalno naredil. Meni se to tako zdi ful, wow, noro, ne. In sem mu prav rekel, itek sem imel v planu Rudijo vertikale, ker še nisem šel po njej, ampak zdaj imam pa prav misijo, ker enkrat pa poznaš človeka, ki je to naredil, je pa prav meni drug feeling. Tako da, prav vesel sem. Pogled na Češko kočo, pa še proti Kočnam. Tukaj pod žičnico je reklama za razgledno točko, ampak mogoče na poti navzdol. Zdajle sem se glih fino laufal. Sem pa drugače pri koči, pri Kranjski koči na ledinah. Evo ga, takole bo pa izgledala prenovljena koča. Drug let jo odprejo, pa tudi Rudijo vertikalo drug let popravijo. Tako da bo vse v kup. Ta lep pogled je pa na razpotju za Rudijo vertikalo. In sicer, kakor vem, takole nekako preč. Pa je gospod Rudi rekel, da je šlo čas po žlebu gor, oziroma ja, po žlebu, in da je pozimi to vse trgal, zdaj mora iti pa nekje direktno gor. Moram iti še pogledati, nisem še šel. Kar sem pa rekel, sem na razpotju. Naravnost gre pot proti ledeniku, jaz pa malo levo proti Rinkam pa Ledinskemu vrhu. Pogled proti ledeniku pod Skuto, levo gor so Rinke, desno pa Skuta. Sem pa tudi že pri bivaku, katerega imajo namen danes penzlati. Markacisti PD Kranj. Še malo jeklenice, pa še en pogled navzgor. Pa višji, ko bom, se ga bo še malo lepše videlo.
Kakšen lep pogled. Tukaj je sicer razpotje, ampak obe poti greš dosti vzporedno gor. Tako da po mojem je kar vseeno, ki greš. Jaz grem po levi. Pa sem prsopihal na vrh. Tole je moja smer. Tamle se gre pa na Rinke. Tale gor je Koroška. Tole pa proti Skuti. Pa potem Štruca. Dolgi hrbet. Pa Kočne. Spodaj se pa obe koči vidi, če imate dosti velik zaslon. Ja, tamle je pa še Ledinski vrh, pa Velika Baba. Tamle zadnji je pa moj cilj. Gled proti Krešlju, tam je tudi helikopter. Gre, bomo videli kam. Zdaj začenjamo pa spust proti Krešlju, pa upam, da nam šel prenizko, ker bo treba se to še dvakrat gor prehoditi. Mogoče se sprašujete, zakaj dvakrat? Ja, na Mrzlo goro treba še gor iti, se pravi zdaj grem dol, pa treba še enkrat gor, pa z Mrzle gore dol, pa spet sem na Savinjsko sedlo. Zdaj, ko vidim, ko grem dol, nisem več toliko navdušen. Tukaj pa drugače prvič hodim. Nisem še z Krešlja toliko visok šel, nikoli. Enkrat smo šli po zimu, ampak nismo šli to gor, ker nas je sneg ustavil. Tukaj na tej strani sem šel pa kele do Savinjskega sedla, oziroma tam, kjer je razpotje za Veliko Babo. Tukaj je razpotje. Se prije lahko tudi ena od poti proti Češki koči, oziroma proti koči na ledinah. Jaz pa kar sem dal naprej. Tole pa zdaj moje razpotje. Jaz bom levo gor krenil, tole bomo pa še proti Krešlju pogledali. Naravnost je pa Kamniško sedlo, levo gor je Planjava, pole Ojstrica. To je to. Tamle dol se pa tudi koča na Krešlju vidi. Ki pa tudi ni še odprta in upam, da bo drug let. Sicer se sigurno tudi z vrha videli, ampak lahko pa že tle pokažem. Tukaj gre pa pot v Turski žleb. Pa pol seveda ta gor je Turska gora. Verjetno še ni to, ampak se pa lepo tamle pot vidi, kako preč. Zdaj se pa začne malo bolj akcije. Kele do sedla, pa tako, kot sem rekel, desno, tam bom pa verjetno kar palice pustil. No, pa da vidimo to zelo glasno Mrzlo goro. Tako, kot sem predvideval, se tlele še veliko bolj vidi pot v Turski žleb.
Ker imate takole kline in jeklenice, lahko sigurnostjo veste, da včasih so bili tule samo klini. Pol so pa tudi jeklenice dodali, da je vse skupaj malo lažje. Podobno je bilo tudi na Rjavino, ko smo šli in gor čez po plezalni iz Kota in potem po grebenski oziroma tisti spust, ki je iz Male na Veliko Rjavino. Je podobno bilo, isto klini in jeklenice. Tukaj se prav lepo tudi vidi, koliko so pot potovkali, da se lahko normalno hodi. Tukaj imamo pa zdaj tako prosto poplezavanje, ampak je skala kar v redu. En oddih malo pod vrhom. Zdaj se bo pa že, oziroma se že cel turski žleb vidi. Tam nazadnje je pa tudi velika planina. Še malo pa na vrh. Ne, ni še vrh. Tamle pa je. Dobrodošli na Mrzli gori. Bravo. Gremo kar tako razgled. Kamniško sedlo, planjava, pol smo reka Ojstrica naprej, tole je Krofička, spodaj Logarska dolina, tukaj je pol Matkov kot, tole naprej je Raduha, greben Olševe, zadaj Peca, kako je lepo. Tole je slovenska dežela pod avstrijsko oblastjo trenutno. Greben Košute, redko kdaj se ga tukaj lepo videti. Tam dol Julijske Alpe. Potem je Storžič, tale. Potem imamo Rinke, oziroma jezerska, Rinke Kočna, zadnji jezerska Kočna, pa potem Dolgi hrbet. Tole gor se skoraj sigurno Skuta vidi, pol pred njo Rinke. Tole so vse še Rinke, pa potem je tale Turska gora, oziroma Turska gora pa Brana. Zadaj, sem pa že prej rekel, je velika planina.
Evo ga, to je to. Zdaj počasi treba nazaj proti Jezerskem. Pičimo. Je bila zdaj na vrh kar ena taka prijetna druščina. Kar nekaj od teh, ki smo se videli na vrh, smo se že srečali prej. Kar nekaj pa tudi kanal spremlja, tako da prav kul. Zdaj pa počasi prihajam že do Palc. Moram pa reči, da tole se mi ni zdelo nekaj ekstra zahtevno, kar nekateri pišejo, da je in sploh tale Mrzla gora. Pa tudi krošljiv. Ja, se je šudar, sej, kje ga pa ni, no. Tako da ni nek. Je seveda zelo zahtevna pot, to nedvomno, ampak ni pa nič ekstra, kar se mene tiče. Toliko je luštno dol hoditi, da sem mislil kar proti Okrešlju zaviti. Ampak pa bi imel pa res daleč do avta. Tako da mi ne preostane drugega, kaj da zdaj lahko ene 150-100 metrov zagrizem v klanec. Za kaj grede sem še malo razmišljal, če bi zdaj nazaj tlele gor mogoče šel. Pa se mi ne da višincev še več delati. Pa sestro moram v Kranju pobrati, tako da ne smem prav preveč zavlačevati. Že gor na vrh sem se malo preveč zaklepetal. Sem bil kar skoraj kakšno urco gor. Počas spet na Savinjskem sedlu. Še ta zadnji pogled proti Okrešlju, Kamniškemu sedlu in vrhovom, ki ga obdaja. Se že kar lepo obleči. Pa gremo spet na Jezersko. Kakšen čudovit pogled. Tam proti ledeniku se pa prvo sliši, kaj voda dol teče, ki se topi. Sem pa nameraval gor povedati na vrh, da je tale Mrzli vrh je, pa mislim, da Baba tudi, da sta mejna vrhova, se pravi, da je na eni strani Slovenija, druga stran Avstrija, ker drugače po večini so Karavanke mejne gore, se pravi Karavanški greben, za te dva pa mogoče še kakšen vrh iz Kamniških Alp. Tako da tukaj v času Jugoslavije, tukaj tudi na Mrzlo goro je bilo po mojem prepovedano iti. Se pravi, je bilo, ker je bila meja, so lahko samo domačini hodili, ker so imeli te prepustnice, drugače pa so bili tle okoli sograničarji stražili mejo. In je bil včasih to, že zdaj je sorazmerno malo obiskan vrh, včasih pa sploh ni bil obiskan. Tako. Zdaj grem pa še kranjske markaciste pozdraviti, ki barvajo tamle tistle bivak, pa naprej dol. Kam pa so šli? Mogoče so se pa na ledinah zasedeli, pa jih tam presenetam.
Sem že skoraj pri koči na ledinah. Sem ujel Rudija pa obe gospe, ki sta z njim, in smo, lojtra jim je razpadla in niso mogli barvati, tako da so imeli danes sam lep sprehod. Grem pa zdaj dol po lovski, tako kot sem že prej rekel, gor sem šel pa po slovenski, če ste se sprašvali slučajno. Zdajle sem razmišljal, da danes pa po zelo dolgem času nisem imel datlov s sabo, oziroma nisem med turo datlov jedel. Namreč zmanjkali mi jih je, se pravi na odlično.si trenutno nima zaloge in pač jih tudi jaz nimam, ne. Sem pa iskal, se pravi, suh sadje, ki ga imajo na zalogi, pa da je brez konzervansov, se pravi brez kakršnih koli dodatkov, samo posušen. Tudi tisti, ki imate to radi. Fige so take, pa ena vrsta suhih sliv. Tako da danes sem imel fige s sabo, pa banane. Zdaj si bom pa tudi nekaj sliv naročil, pa bomo videli, kako se na slive hodi po hribih. Ja, pa če bi imeli tudi vi karkoli od odlično.si malo cenej, ne malo, 20% cenej, pejte na njihovo spletno stran, vtipkajte v košarci kodo v naravo in častni 20%. Mi boste naslednjič rekli hvala. Med temi borovci pa vedno pripekajo in vedno tlele paše prideti v hosto. Še sprehod do avta, pa gremo pa še do jezera. Spet je bilo tole za piko na i.
In ena vrhunska tura, vse vedno. Mi je kar malo bedno, ko se ponavljam, ampak danes sem imel v planu, oziroma druga B varianta je bila Škrlatica. Ampak je bila tukaj lepš napoved, tako da sem prav vesel, da sem to zbral. Tudi časovno je bilo super. Ste videli, da so se pol že meglice malo začele valiti, ampak itak. Mrzla gora, veliko manj kot je v oblakih, kot pa na drugi strani Mrinke ali pa Skuta, pa tako, pa Grintovc. Zato, ker je v drugem planu in oblaki ne pridejo čez. Tako, kot sem že rekel, mes tura, kar se zahtevnosti tiče, itak zelo zahtevna, nimaš kaj reči, ampak ni pa nek presežek, tako kot sem rekel, ko marsikdo govori, joj, ta mrzla gora. Nič tako zelo posebenega, edino, če vam je to poplezavanje, sploh po poti dol, če mi je to toliko težko, pol zastopam, drugače pa res popolnoma nič specialno težkega. Tudi skala se mi ne zdi pretirano krušljiva, čisto nekaj povprečnega. Je pa lepa gora, lepi razgledi, ta pogled dol na Okrešelj, pa ta cela pot, no. Meni je tukaj gorke proti ledinam, pogled sem dol nazaj na Zgornje Jezersko, pa pol tisti travniki tam gor proti Savinjskemu sedlu, ful mi je lepo, no. Pa tudi pol ta pot dol, ko sem šel, se pravi Savinjskega sedla proti Okrešlju, proti tem razpotju, tam tudi tam je prav tak čisto nasprotje tej strani, ko sem šel gor, ki je tako lepo, travniki, tam je pa prav tako surovo, ful onih skal, pa res divje. Tako da res lepa narava in tukaj boste ljudi srečali, ne bo pa nikoli, vsaj vedno, ko sem bil jaz, ni bilo nikoli, da je bilo pa tako res veliko ljudi, no. Mogoče drug let, ko bo Koča odprta, da bo več, ampak bomo videli, no. Se pa Kočo baje ful splača iti pogledat, da je lepa, da so se res potrudili, no, jo lepo narediti. To je to, vesel sem, da sem gospoda Rudija srečal, tako da naslednjič, ko bom tule okoli leto, siguren Rudija vertikala pade. To pa hvala tudi vsem gor na vrh, ki je bilo zelo prijetno, ko smo se malo pomenili. To je to za danes, no. Nahrbtnik sem rekel, da bom še omenil, v prejšnjem videu sem rekel. Zelo zadovoljen sem. Ga bom še v naslednjem videu, ga bom verjetno, oziroma v enem od naslednjih videov ga bom malo pokazal, ampak zaenkrat ful dober, mi prav pride tiste 2-3 litre več, ko ima kot prejšnji ruzak, in tudi zelo funkcionalen, no. In lepo se nosi in zaenkrat sem zelo zadovoljen. To. Dajte, vmes sem pozabil povedati, dajte like stisniti, pa kakšen komentar dajte. In če niste naročeni na kanal, dajte se naročiti, no. Ker to pomaga meni in kanalu v očeh YouTubea in to je to, saj, to je dosti. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, izkoristite tele lepe dneve. Kmalu se vidimo, do takrat pa uživite. Čao!